Spoštovani gospod namestnik načelnika generalštaba brigadir Roman Urbanč, spoštovani ustanovni očetje orkestra Slovenske vojske, dr. Boris Žnidarič, dr. Ljubo Vošnjak in profesor Franci Rizma, magistra Janja Šalamona ne vidim tukaj, je bil pa tudi eden izmed tistih, ki je pomagal ustanoviti naš orkester. In tole, kar ste ravno kar poslušali, je prva zasedba, ki je zaigrala na prvem nastopu orkestra Slovenske vojske 11. maja 1996 ob dnevu Slovenske vojske v takratni vojašnici Franca Rozmana Staneta v Ljubljani. Tudi skladba, ki ste jo slišali, skladatelja Jožeta Pljuška, je bila napisana ravno za ta sestav, poleg nje tudi koračnica na modrem nebu, koračnica Slovenske mornarice in svečani mimohod, ki so bile kasneje prenažiranje za večjo zasedbo. S tem, ko se je orkester večal, smo potrebovali tudi aranžmaje za več glasbenikov. Tako se je začela naša zgodba in še dolgo potem, ko smo igrali na koncertih, se je govorilo, da je povprečna starost orkestra 27 let. Tako da, v enem določenem trenutku smo rekli, dajmo nekaj s tem. Je pa res, ne, da je čas edina fizikalna količina, ki nas sploh določa, da smo, da ostajamo. In od tega je minilo že kar 26 let in tudi zaradi te naše patine, ki jo vidite, ne omenjamo več povprečne starosti orkestra. Tako, danes smo se tukaj zbrali, da predstavimo zbornik in zgoščenko komornih zasedb orkestra Slovenske vojske po 25-letnici delovanja. Preden bi pa začeli z našo glasbeno zgodbo, bi pa vljudno povabil gospoda namestnika načelnika, da nam spregovori par besed. Izvolite. Hvala. Spoštovani visoki vodstve, drage sodelavke, sodelavci. Še enkrat, hvala vsem nam za teh 25 let. Na tem jaz izhajam iz glasbene družine, to sem se celo videl profesora mojega sina enega, torej glasba je tudi v meni. Tako da sem vedno z vami vseh teh 25 let. Vojska, muzika sta bila vedno povezana nič na pregore. In tako je prav. Edino najno vprašanje, ki me je novinarka dala, nisem mogel čisto pošteno odgovoriti, to pa je daj, boste dobili primerne prostore. Vse to sigurno prej, kot ste pa sedaj toliko dolgo čakali. Ni bil najboljši odgovor, ampak žal, tako imamo zdaj v tej družbi. Še enkrat hvala. Špilite dobro naprej, upam, da bomo malo tole dol, čim prej želim in da nam odšpilate od celotnega orkestra, pa potem vseh zased, pa tudi Big Banda, da smo imeli fajn in da dvignemo moralo ne samo vojske, ampak celotni družbi. Hvala vam. Jaz bi kar povabil na oder prvo komorno zasedbo, ki se nam bo predstavila, to je Pihalni kvintet. Prosim, ena vas. Pihalni kvintetu sodelujejo, delujejo vojaško službenika 10. razreda Ana Omni Brdes, vojaško službenika Tete Kriter, vojaški službenec 9. razreda Miha Kosec, vojaški službenec 17. razreda Edvard Bizjak, danes pa žal zaradi zdravstvenih razlogov ne sodeluje z nami tudi
spravi članica pripadnega komiteta Vojaške vojaške službenega Katarina Krofič. Na mesto nje pa je danes naš gost Milan Nikolič. Izvoli, dobro je vaš.
pozdrav. Tudi naš prihranik in tek. Oba pa se povedala, da so zaigrali divertimento številka 14 skladatelja Wolfganga Amadeusa Mozarta, dva stavka. Lahko pa vse te skladbe poslušajte na zgoščenki, ki ste dobili v vhodu v dvorano. Ko je prišla ideja za ta CD, predvsem mislim, da je potrebovala situacija COVID-19, ko se je marca 2020 začela pandemija in smo bili onemogočeni v smislu organizacije koncertov. Imeli smo veliko dela od doma, kot vsi moji kolegi dobro vedo, oziroma tisti, ki se z glasbo ukvarjajo, je težko nadaljavo igrati z orkestrom. Tako smo v bistvu leta 2020 zaigrali mnogo manj koncertov, kot smo jih imeli planirane. V 2021 se je zadeva ponovila. Glede na to, da smo praznovali 25. obletnico leta 2021, smo se odločili, da posnamemo CD s komornimi zasedbami, kajti komornimi zasedbe so nam omogočale normalno delo z upoštevanjem vseh restrikcij, ki so bile takrat uveljavljene. Tako smo zbrali, bom rekel, vse naše komorne skupine, se bodo tudi danes predstavili, kateri so se že, in se stavljen tak zanimiv programček. Pa še eno dejstvo je, da CD s komornimi zasedbami, ki imajo pa zelo velik del, bom rekel, izvajanja nalog v orkestru, nismo še posneli. Tako da je to zdaj prvi tak CD. Mi pa predstavljamo zdaj naprej naslednjo komorno zasedbo, najlepšo komorno zasedbo orkestra Slovenske vojske, in sicer kvartet Faust. Izvolite. Kvartet Faust sestavljeno vojaškega službnika 11. razreda Klavra Fegu Špikolo, vojaškega službnika 10. razreda Anja Moni Prgles, vojaškega službnika 11. razreda Vanja Ivanković, vojaškega službnika 11. razreda Anja Šalma. Zagrali bomo skladbo Sokola, Antonije, skladateljice Catherine Kappmeichel, oziroma tri stavke te skladbe. Prisluhnite. Thank you.
spoštovani. Sedaj bi pa jaz povaril na odr vojaško sodniku 13. razreda Mašo Berto Kluh, ki je bila vodja za oblikovanje zbornika, zbiranje vseh podatkov, ki se jih kar precej nabralo v 25 letih, da bi kar Mašo prepustil zdaj odr, pa da malo pove. V treh sklopih bomo to naredili, vmes bomo še malo zaigrali, tako da, da ne bo preveč suhoparno. Hvala. Torej, kot ste slišali, mi je bila dodeljena naloga nekako, da pripravimo zbornik ob 25. obletnici. Ideja o pripravi zbornika posega že kar precej nazaj in sicer nekako v sklopu priprav na praznovanje 20. obletnice smo imeli strašno veliko idej, med katerimi je bil tudi zbornik in na enem od teh sestankov sem pač pripravila nek takle miselni vzorec, kaj naj bi taka publikacija po mojem mnenju vsebovala. Na sestanku sem to predlagala, kolegi so to nekako sprejeli, se strinjali. Pri tem je nekako ustalo, zmanjkalo je časa, lotili smo se v bistvu bolj posvetili smo se za 20. obletnico bolj pripravi razstave po orkestru od začetka delovanja. Pri tej razstavi smo zelo uspešno sodelovali z Vojaškim muzejem, še posebej s podpolkovnikom Zvezdanom Markovičem, ki je s svojimi izkušnjami res veliko pripomogel in smo naredili en tek projekt. Potem je pa nekako zgledala kar taka logično nadaljevanje, da se pač to sodelovanje potegne tudi v pripravo zbornika. Seveda, 20. obletnico smo malo zamudili, pa smo rekli, ok, se čas hitro teče, pa po 25. kar naenkrat tukaj bomo pa pač do takrat imeli dovolj časa stvari pripraviti. To smo se pač seveda tudi nekako postopoma lotili. Zvezdan je še pritegnil kolega Gregorja Kastelica, ki je kar upravo eno veliko delo, kar se tiče arhiviranja in skeniranja materijala, tudi nekaj teksta je pripravil. Potem je pa žal zaradi različnih okoliščin, različnih nalog, raznih reorganizacij in tako naprej, nekako ta projekt malo zamrl. No, 25. letnica pa smo tudi hitro prišla in smo se znašli pred tem, da v bistvu bi bilo pa vseeno fajn narediti ta projekt, to publikacijo. 25 let, četrt stoletja je kar častitljiva doba in evo, bili smo spet pred izzivom. Tokrat smo se pa pač nekako uprli bolj na svoje lastne sile. Namreč tudi COVID nas je malo presenetil, iztiril in smo se pač morali predvsem temu prilagajati. Potem sem ugotovila že pri pripravi te razstave, da pač za zbornik ena sama oseba pač ni dovolj, da je to absolutno prevelik in preobsežen projekt in nekako sem razmišljala, kako to rešiti in povabila sem k sodelovanju dve sodelovki, flavtistko Klaudijo Feguš in našo tokalistko Erno Kerman, ki sta nam mojo veliko srečo in zadovoljstvo na nogo sprejeli in jo seveda večkrat odlično tudi popravili. Klaudija je pa ravno kar na odbuka še ni uspela kasneje predstavljala. Seveda, prednje smo sprejeli nalogo, sem tudi njima predstavila projekt, takrat je bil pa pač ta miselni vzorec že pač malo bolj dodelan. Tudi skupaj smo še malo predebatirali, vsaka je dala kakšno idejo, malo smo dopisali zraven in moram reči, da smo si naredili kar dober načrt in plan, ker smo v bistvu se ga kar držali do konca, se pravi tudi ta publikacija, ki jo bom kasneje pokazala, je nekako povzetek oziroma razširjena oblika teh idej na tem vzorcu. Seveda, zdaj smo vedeli, kaj želimo narediti, zdaj pa kako. Tukaj smo pa tudi imeli zelo veliko srečo in ogromno podporo
predvsem strani grafičnega oblikovalca Jurka Starca, ki se je žal danes tudi upravičil, ker je zbolelo in ne more biti z nami. In seveda sodelavcev iz njegovega oddelka, tudi Urška Prelog nam je zelo veliko svetovala. In da ne omenjam seveda pol kasneje, pa še drugi, ki bom kasneje omenila. Ampak za to začetno fazo smo se pač opirali na njune na svete, na njune navodila, tudi Zvezdan je seveda s svojimi izkušnjami veliko prispeval in nekako od takrat naprej smo bile pa nekako na svoje. In delo se je začelo, to bom pa predstavila v naslednjem sklopu. In gremo naprej. Zajadili smo v malce bolj zabavne vode, ne bo morda malo več to klasičen. In sicer naslednja komora za svet, da je Trubilni kvintet, prosim, pridite na odr. Nočejo. Trubilni kvintet. Se počutim lepega. To so pa stavki Tonight, Maria in I feel pretty is the West Side Story.
Torej, nekako smo se držali zemljevida, tako kot se prej napovedala, pri zbiranju gradiv smo imeli tudi kar veliko sreče, dokaj veliko smo imeli dokumentiranega, kar veliko zapisanega, veliko arhiviranega, tako da so bili to zelo verodostojni in dobri viri, seveda pa to vzelo ogromno časa vse pregledati, prekopirati kakšne stvari, najtežje pravzaprav se je pa bilo odločiti, kaj dejansko uporabiti, ker absolutno preveč materijala za strani, ki smo jih pač imeli na voljo. Tukaj smo se zelo dobro dopolnjevali vse tri, torej Erna, Klaudija in sama. Namreč ravno prav smo si različne po karakterih, da smo si ves čas nastavljali malo ogledala in drugo drugo malo izzivale v smislu preverjanja, a nam je ideja zares in dovolj všeč ali ne, pa hkrati smo zmogli dovolj, kako bi rekla, istega razmišljanja in gledanja v isto smer in k istemu cilju, da smo našli dobre rešitve, katerih rezultat vidite danes. Nekako smo si naredili neko okostje, ki ga pač zajemamo v kazalu in v vodosti, da se nam, so nam nekaj prijaznih besed namenili minister za obrambo, načelnik štaba in pa naš poveljnik. Potem smo pa pač se lotili vsebine, tako kot se spodobi morda za prvo tako publikacijo orkestra, smo nekak posvetili kar veliko prostora tradiciji vojaški pot na slovenskem ozemlju. Da smo nekak, s tem smo skušali nekako pokazati eno od naših nalog, to je nadaljevanje tradicije, ki na našem ozemlju traja že pravzaprav neprekinjeno od časa Marije Terezije. Seveda, drugi del prvega poglavja pa je ustanovitev in zgodovina našega orkestra. Drugo poglavje je nekako zajema in opisuje naše poslanstvo, ki se deli na nekaj področji in seveda prav osnovna naša naloga je protokolarna dejavnost in tej seveda posvečamo posebno pozornost. Zaradi nje pa ne zanemarjamo koncertne, snemalne dejavnosti, ki je pogosto povezana tudi s humanitarnim delom oziroma sodelovanjem na humanitarnih dogodkih. Prav tako se nam pa zdi pomembna tudi izobraževalna vloga, saj ker pogosto, ali pa saj se trudimo, da bi čim bolj pogosto prikazali naše delo mlajšim, torej v vrtcih, osnovnih šolah, srednjih šolah, pa konc koncev tudi skušamo z našimi programi izobraziti tudi publiko na področju glasbe za pihalne orkestre. V naslednjem poglavju, ki ima naslov Orkester slovenske vojske, smo se posvetili zasedba. To opažamo seveda, da je za marsikoga, ki ni iz orkestra, predvsej gledajoče, namreč orkester ima nekako približno 50 akademsko izobraženih glasbenikov in ti isti glasbeniki sestavljajo različne skupine, ki pač ni zaradi praktičnosti, ko imenujemo recimo protokolarni orkester, kar že samo ime pove, kakšna je njegova vloga in namen. Potem koncertni orkester, v katerega so seveda vključeni vsi člani. Potem seveda je zelo popularen je tudi Big Band in na koncu še ni ne nazadnje, seveda pa povodne skupine, ki jih imamo, kot vidite, kar veliko in pravzaprav v vse čas jih nekako prilagajamo glede na potrebe, dogodek in tako naprej. Seveda, v poglavju orkester smo se pa malo bolj posvetili posamezniku, kaj pomeni biti glasbenik v orkestru, kakšna je pot nekoga, ki pride v tak orkester, se pravi že v mladih rok in kaj ga čaka pri delu, ki se ga prej opisala. Naslednje poglavje je tudi zelo pomembno, v njem smo pa poskušali zajeti in prikazati vso raznolikost zonalnih sodelovcev, s kom vse je orkester v teh letih sodeloval. Seveda posebno vlogo pri tem ima mojster Privšek,
ki je pač nekako sicer nikdar stal pred orkestrom, je pa vedno vsaj v začetku seveda je bilo njegovo prisotnost zelo čutiti, danes pa seveda skozi vse njegove koračnice še vedno čutimo njegov ton in njegov zven. Seveda pa smo našteli oziroma omenili tudi številne soliste, tako vokalne kot inštrumentalne, različne zasedbe, različne zbore, plesalce, dramske igralce, moderatorje, upamo, da nismo koga spustile. Seveda žal pa nismo imeli prostora, da bi omenili tudi vse glasbenike, ki so pa sodelovali kot substituti, namreč zaradi kadrovskih držav in nepopolnjenosti določenih delovnih mest oziroma primanjkljaja določenih inštrumentov smo za večje projekte vedno prisiljeni najet zunanje sodelovce. Teh je pa, bom rekla, v teh letih se nabralo resnično v stotine jih lahko štejemo. Tako da v bistvu naš orkester na tem prostoru slovenskem kar zelo prisoten, če že tu zgane skozi te zunanje sodelovce. Naslednji pomemben segment se nam je zdel in zato smo mu posvetili seveda posebno poglavje, repertoar in pa diskografija. Seveda nismo naštevali vseh skladb, ki smo jih kdaj izvajali, osredotočili smo se predvsem na skladbe, ki so bile napisane za orkester ali big band. Tudi za kakšne komorne skupine, torej skladbe, ki so bile napisane prav za naše zasedbe. In vsi skladatelji so bili prijazni in seveda prispevali svojo misel o tem, kako je konkretno njihovo delo nastalo, zakaj in kdaj in kako. Tako da se jim zato seveda zelo zahvaljujemo, ker s tem precej obogatijo in razširijo naše vedenje o posamičnih skladbah. Diskografija pač pa je našteta, vse nosilce zvuka ali slike smo poskušali nekak zajeti in zaobjet, žal jih veliko ni v prodaji, ampak so pa na njih pomembni posnetki, morda celo prve izvedbe nekaterih sklad, tako da predstavljajo pomemben arhiv za naše področje. Še dve poglavi sta in sicer v Cindi in v Zavodarju, tukaj smo se večkrat osredotočili, namreč v teh letih se je nabralo res veliko odzivov od uradnih zahval do zelo simpatičnih otroških risbic in še vse vmes, ljudje so nas pri veseli z našo glasbo in z našim nastopom smo marsikomu očitno polepšali dneve in to so znali na zelo različne načine in mi smo seveda teh odzivov zelo veseli. V Zavodarju smo pa pač še poskušali malo risati utrinke iz življenja orkestra in orkestrašov, to mislim ne samo glasbenikov, kadar rečem orkestraš, imam mislih seveda tudi vso tehnično osebje in administracijo in vodstvo, torej kompletni orkester. In tukaj smo pa pač poskušali malo zajeti te utrinke z dogodkov, ki niso povezani z glasbo, torej kakšen piknik, kakšen športni dan, kakšno veselo praznovanje, tako da smo stvari večkrat zaokrožile na bolj sproščen način. V tretjem delu pa še zaključek. Greva kar precej, ne? Tako da mi gremo naprej, jadramo naprej in sicer z naslednjo komorno zasedbo kvartet klarinetov. Izvolite kvartet klarinetov. Člani, kateri je to z basistom in
lokalcev, pa so naši služenec 12. razreda Janez Benko, kot je morstvo repesne slovenske vojske, vojaški služenec 10. razreda Ticne iz Kreča, vojaški služenec 9. razreda Boštjan Mendarin, vojaški služenec 4. razreda Roman Knez, vojaški služenec 10. razreda Vasja Durkat, ali Tuan, vojaški služenec 5. razreda Goraz Majlič. Zagrali pa na bojo Slavka Ilka Avsenika Solce zašlo je že, pa Nikola Rimskega Korsakova, ki je jenska dati, ni rimski kost, mi sta dva. Četrti let, pa Jože Pišek, kot smo se včasih pri Big Bandu hecali s pomenljivim naslovom, nekod se bova sreča. Thank you.
nas je od 15 zaposlenih v prvem letu še vedno 7 v orkestru. Če to ni pripadnost, pa ne vem, kako bi to lahko imenovali. Ja, od tega nas je šlo nekaj v penzijo. Nekaj jih je šlo v penzijo, pa bi še mogoče radi priznali. Ampak se nam vedno pridružijo, če le utegnejo na kakšnem od koncertov ali pa na kakšnem srečanju in podobno. Tudi recimo še en podatek. En največjih festivalov, na katerem smo sodelovali s Paskaja Vašnja v Moskvi. Tam nas je v 8-9 večerih v živo spremljalo 56.000 ljudi. Ne vemo, na koliko postaj so ti posnetki šli, ampak samo izrez, ki ga je naš studio, se pravi studio MOX objavil na YouTube, ima prek 91.000 ogledov. Torej, glasba ali pa vojaške godbe so pomembne oziroma opažene. Tako da upam, da je tudi status orkestra gre v to smer. Torej, zakaj smo, kaj je bil namen ali pa je namen te publikacije? Predvsem zbrati gradivo in seveda verodostojne informacije, podobne tem, ki sem jih ravno kar naštela, o delovanju orkestra. Da je to nekako zbrano na enem načinu, na enem mestu, pri tem pa smo se zelo trudili, da bi bil način prikazovanja dovolj poljuden in še vedno strokoven, ne pa učbenik. Upam, da nam je to kar uspelo. Potem rada bi izpostavila seveda številne posameznike, ki so bili tako ali drug, ali pa so še vedno vpeti v zgodovino in delovanje orkestra in so s svojimi spomini in svojimi prispevki, ki so objavljeni v publikaciji, neprecenljivo obogatili vsebino in seveda osvetlili delovanje orkestra še z različnih zornih kotov. Če naštejem sam nekatere, se pravi dr. Boris Žnidarič, dr. Ljubo Vošnjak, profesor Rizmal, magister Šalamon in seveda še številni drugi gostje, ki so z nami sodelovali morda samo enkrat, ampak pri kakšnem pomembnem projektu ali pa to počnejo že vseh 25 let. Tako da se na tem mestu seveda zelo iskreno zahvaljujem za njihovo odzivnost in korektno sodelovanje. Naslednji namen je seveda seznaniti sodelavce tako v Slovenski vojski kot na ministrstvu, pa seveda tudi širšo javnost, kaj orkester Slovenske vojske sploh je, kaj počne tudi izven, oziroma kaj je potrebno tudi, da se nek dogodek izvede. Se pravi, to, kar vidimo na odru, je običajno samo vrh ledene gore in da pride do tega, je potrebno kar nekaj dela, ki ga običajno se ga ne vidi, ga je pa potrebno praviti. Ne nazadnje pa je zbornik tudi poklon nekdanjim in trenutnim članom orkestra, predvsem njihovemu prispevku k rasti in uveljavitvi orkestra. S tem bi mogoče lahko celo, če se pošalim, rekel, da imamo orkestra še zdaj tak družinski album. Se pravi, to knjižico, se pravi, to publikacijo, ta naš zbornik vidim kot neko točko, v kateri so se zgostili pozitivna energija, znanje, izkušnje številnih sodelavcev, ki so vsak na svojem področju prispevali in bi se jim posebej rada zahvalila za trud, predanost, potrpežljivost in še marsikaj. To sta predvsem Klavdija Feguš in Erna Kerman. Neprecenljive so bile, kako bi rekla, vodstvo, predvsem jezikovno, dr. Tine Pečovnik z njeno ekipo, Natalijo Krese, namreč skrbele so za jezikovni pregled in nas vodile tam, kjer smo se mi zataknile. Za grafično oblikovanje
sodelovanje, kot sem že omenila, je poskrbil Jurko Starc v sodelovanju z Dominikom Černeličem, zato smo lahko odkupaj notili izgled in CD-ja in zbornika, kar se nam je zdela lepa poteza oziroma neka grafična celovitost ob našem prazniku. Za prevode je poskrbel Matevž Kersnik. Na tej točki pa bi še rada omenila, da se ravno kar v tem času poteka prevajanje tega, te publikacije še v angleščino, tako da bomo tudi mednarodno lahko malo se predstavili oziroma pohvalili s tako lepo publikacijo. Seveda tudi generalštabu Slovenske vojske, Centru vojaških šol se zahvaljujemo, Urški Prelog in številnim drugim, no, sigurno sem še koga pozabila, ne namenoma. Torej vsem hvala lepa za vaš prispevek. Tudi sama sem zelo hvaležna, da sem vam lahko del take dobre ekipe in da se lahko pohvalim s takim izdelkom. Torej, želim vam veliko uspehov, ne uspehov, užitkov predvsem ob branju in listanju zbornika. Naj vam bo v inspiracijo ali pa je vsaj zazibal lepe spomine in upam, da se srečamo na čim več koncertih. Čas je vztrajno, prihajamo proti koncu našega dogodka. Zadnja skupina, ki se bo predstavila, je kvartet saksofonov. Najstarejši glasbenik v orkestru Slovenske vojske, vojaški službenec 17. razreda, Tomas Zlatko. Vojaški službenec 4. razreda, Janka Janič, tenor saks. Vojaški službenec 9. razreda, Tadej Bogdan Valentin saksofon. Za ritmične zadeve skrbi vojaški službenec 5. razreda, Sebastian Soj. Zagali nam pa bojo Mojmira Sepeta Zepo Križe, Vlada Kreslina, Danes Svončnih San in Miroslava Vilharja Pojzer.
spredi smo do konca našega popotovanja do cilja. Stavljam sem Hema Tomova zasedba, ki sicer to je druga zasedba, kvarteta klarinetov z basistom in tukalcem, prosim, izvolite na oder. Vojaški služenec 9. razreda Miha Kosec, vojaški služenec 4. razreda Van Knes, vojaški služenec 5. razreda Marko Cimerman in vojaški služenec 5. razreda Boris Matič, Makahom. Mogoče niste še videli tam nekaj instrumenta, je pa zelo popularen v zadnji čas. Vseh zasedba in da tudi je bil korak. S tem zaključimo današnji dogodek. Ante bo zagral še dve skladbi, in sicer prva bo ljudska oziroma Jožeta Krjuška Latino Venček, pa Slavke Milka Avsenika z naslovom Nasvidanje.
najlepše hvala vsem skupaj za današnji obisk, današnjega dogodka. Upam, da se srečamo še na drugih naših koncertih, ki bo jih kar nekaj, upam, da spet nam ne zavode ta virus. Drugač pa, mislim, pa mi je bilo všeč. Ja. Vojaško služenec 13. razreda Aljoša Deferi, strokovni vodil orkestra Slovenske vojske, ki so vas vodil skozi te vode razburkane komornih zased orkestra Slovenske vojske. Sedaj pa vse skupaj vabim, da se pridružimo tam na Nikavici, da malo se pogovorimo in hvala lepa še enkrat.